dober in manj gumto, ali pa zelo še na manj informacijah. Zdaj so, da spet ni bo video, spet bom rekel, da se opravičujem, spet bo te eni opravičili, napisali, da ni problema. Eni boste seveda rekli, ja, opet, zopet, itd. Pač, ja, taksen, come on. Zdaj bom probal se spet nazaj spred, sem se odločil, da bom zdaj, ko je glih novo leto, pa ko so glih počitnice, bom probal zagnati en live stream. To bo v torek 30. decembra. Ne vem še točno kdaj, verjetno tek ob njih 6. zvečer, predvidevam. Bom še vse, bom in na Twitterju, pač dal gor ob kejkih, bo pa tudi na Facebooku. Pa zdaj sem se odločil, da bom tudi na Facebooku malo bolj redno začno brati sporočila, če mi kdo kaj napiše, da imamo en mesec za tem pogledal vašega sporočila, pa tek, tak da, če ima kdo kakšno vprašanje ali karkoli, lahko na Facebooku napiše. Tako da, kako bo zgled stream, malo bom pač igral z enim modpacku, verjetno. Pa bom odprl en server, tek za cirka 15 ljudi, tek da kdor od vas bo hotel, pa da ima original Minecraft, bo lahko prišel igrat zraven. Pa, ja. Live stream, tako sem rekel, na Twitchu, pa bom tudi odgovarjal na vsa vprašanja, ko jih boste postavili. Tako da, ja, nek tak bi se temu rekel družabni večer. Teda zdaj, če bo to se zgodilo, pa sem te, če boste zainteresirani, tako da. Tako da, ja. Povejte, če ste zainteresirani, ali reš vidite, da spet obljubim, da bojo videi, pa jih pol spet no. Se zdaj obljubim, da bojo, samo ne obljubim, da. Bom pa probo. Zdaj v kratkem prije nova epizoda ven. Tako da, to je to. Upam, da niste preveč jezni na mene, vem, da eni ste, eni niste, ena mi je pa čisto vseeno. Tako da, ja, napišite, če ste zainteresirani za tudi stream. Epizode bo pa, ne glede na to, ali bo stream ali ne, epizode bo še kaj prihajalo on. Bolj ko ne, se bom skušal neko treda držati. Tako da, ja, uživajte.